Dobar večer. Lepo pozdravljeni na četrtem predavanju o celjskih grofih. Danes se bomo srečali z nesrečno ljubeznijo. Ne? Sem pa pomislil, kaj je to nesrečna ljubezen. Ne? Tako, navad je srečna. Ne? Tam sem srečal in par sem rekel, da danes zgovarjamo, kako sta srečno poročena. Ne? Tako, prijetno. Mogoče za uvod, če se dotaknemo Jurčiča, ne, ki je napisal v petem dejanju, in citiram, obravnava zoper Veroniko je končana, sodišče se umakne, da bi sklepalo o sodbi. Tedaj se dvorano prerine Janko in zabrusi Hermanu, da je podkupil priče, da je ukrutniš in tiran. Herman ga ukaže prijeti, Veronika pa, da bi rešila prijatelja, edini, ki je še ostal, javno izpoveda, je res čarovnica. Janko je v boju stražarjo smrtno ranjen, umrel zavesti, da bo ljubljena kmalu prišla za njim. Sodišče Veroniko sicer oprosti, a ker je sama priznala čarovništvo, Herman sodbo razveljavi in dekle obsodi na smrt. Vendar izpove, da rada umrje, saj je vsem prinašala le nesrečo. A Herman, ki jo je žrtvoval svojemu ušavnemu imenu, s tem ne bo rešil svoje rodovine. Pride dan, ko bodo rekli, grofi celjski so bili, a jih ne bo nikdar več. Priklet je on in njegova slava. In se mi zdi res izrazno, kako, na kakšen način je potem je Jurčič to izpovedal, in tudi v tem stavku je skrita vsa resnica, tako rekoč propada te imenitne rodovine. To je bilo tako za en drobec za uvod. Zelo lepo. Velik, bolj natančen pa, prosim. Hvala lepa, hvala lepa. Hvala lepa, zelo lep uvod. Vsekakor, mislim, da je gospod Vernik napovedal eno od tistih, pa rečemo, glavnih tem našega današnjega predavanja. Torej, en lep dober večer še z moje strani. Danes se bomo pogovarjali o zadnjih dveh grofih ali pa, če hočete, prvih dveh knezih celjskih. Torej, na nek način bomo priča izpolnitvi san Ulrika Hermana drugega, hkrati pa bomo videli, kako se te sanje sesujejo. Ravno zaradi ta istega Hermana. Torej, mi smo zadnjič vso predavanje posvetili Hermanu, ki je bil, kot bi lahko rekli, a ne, človek, ki mu uspe vse, edino tisto, kar se je najbolj želel, mu je bilo prikrajšano. Torej, da bi na glavo dobil knežjo krono. To dobita njegov sin in vnuk, kot bomo danes videli, in to knežjo krono potem nosita do konca dinastije. Kot boste videli, oče in sin, Friderik II. In Ulrik II. Umreta v zaporedju dveh let in z smrtjo slednjega, torej Ulrika, pride tudi do izumrtja dinastije v moški liniji. Izumre dinastija šele potem dejansko, ne, leta 1480, ko izumre tudi po ženski liniji, kar pa v naših krajih takrat ni bilo pomembno, ni bilo merodajno. Torej, na tej uvodni sliki, na tej napovedi lahko vidite portret Ulrika II. Iz 17. stoletja. Če vam lahko povem, niti približno ni izgledal tako. Pred leti je bila v Narodnem muzeju v Ljubljani zelo lepa razstava, katere del je bila tudi rekonstrukcija, mi bi rekli forenzična rekonstrukcija njegovega obraza. In moram reči, da je bil zelo lep, privlačen moški, ni verjetno nosil brkov, v vsakem primeru
je bil zelo, zelo drugačen. Ampak pustimo, njegova zgodba nas čaka danes. Ups, dajmo tule narediti, tako da všlo naprej. Torej, rodovno deblo, do kam smo prišli. Prej sem razlagal, da nikakor ne grem s tehniko skupaj. Torej, Hermana, drugega smo obravnavali tule zgoraj. Danes Friderika in pa Ulrika, torej dva kneza. In to je seveda zgodba, ki pravzaprav nam bo povedala, kako daleč pravzaprav so Celjani bili pripravljeni iti in kako daleč bi še lahko šli. Namreč, a veste, mi govorimo o celjskih grofih, o knezih, ampak ravno na današnjem predavanju boste videli, da imamo še več bi lahko dobili Celjani. Torej, njihove ambicije so šle tako visoko, da si mi sploh predstavljati ne moremo. Namreč, Ulrik bi, verjetno, tega ne vemo, ni nikjer zapisano, ampak bi lahko celo postal cesar. Torej, cesar Ulrik pa, ste videli, ne nemški cesar, pač pa en drug cesar. Poglejte, mi smo rekli, da se vzpon celskih prične z bitko pri Nikopolu. Danes bomo se sem v Bolgarijo še enkrat vrnili, namreč bitka pri Varni, tukajle, na obali, je tudi zelo pomembna. Pomembna ravno zaradi tega, ker v njej Celjani niso sodelovali. Namreč Celjani, Ulrik, predvsem drugi, pa tudi seveda Friderik, sta bila lepo doma. Tukaj so se borili drugi za koristi Madžarskega kraljestva, ti drugi so bili pa člani družine Hunjadi, ki so postali njihovi veliki, veliki nasprotniki. In na koncu tudi tisti, ki so jih pogubili. Boste videli, družina Hunjad je tista, ki ima na rokah kri Celjanov. Torej, Sigismund Luksemburški pokriva dobršen del naše zgodbe. Že zadnjič smo ga veliko krat omenjali v povezavi z Hermanom in tudi danes ne moremo mimo njega, kajti prav on je bil tisti, ki je Friderika in Ulrika povišal v kneza svetega rimskega cesarstva in s tem seveda so Celjani postali enakovredni, recimo Habsburžanom, pa še kakšni drugi veliki dinastiji tedanjega nemškega prostora, recimo Wittelsbachom, Wettincem, Hanoveranom in tako naprej, da ne bomo predolgo naštevali. Barbara tudi, kar naprej sodeluje. Barbara je bila zelo, zelo družinska v smislu, da so bile zelo pri srcu koristi njene družine, torej njene družine, odkoder je izhajala. Tako njen brat kot njeni nečaki in bom rekel, še vsa ostala žlahta, vsi so seveda imeli v Barbari zaveznico. In to kakšno zaveznico? Ne bomo danes o Barbari. Barbara si zasluži svoje predavanje in ga bo dobila naslednji mesec. Ampak Barbara je bila, glejte, trikrat kraljica in enkrat cesarica. Torej, težko bi bila kaj več. Mislim, ne bi mogla biti razen, če bi bila samostojna cesarica, kar pa spet ni mogla biti v tedanji Evropi. Kakorkoli že, Celje je v času tako Hermana, še bolj pa potem Friderika, postajalo pomembno središče. In tukaj imate fotografijo knežjega dvora, torej tiste
rezidence, tiste zgradbe, ki so si jo Celjani zgradili v mestu in ki je predstavljala seveda veliko bolj udobno bivališče, tudi veliko bolj reprezentativno bivališče, kot pa seveda Celjski grad, ki je seveda imel izjemno strateško lego, ne samo takrat, tudi še precej kasneje, ampak vedno le za bivanje je bil pa tako. Konc koncev, naš glavni junak, današnji Friderik, je bival na Celjskem gradu ne prostovoljno, kot boste videli, kar nekaj časa in seveda posledično treba reči, da je gotovo pogrešil udobje knežjega dvora. Zanimivo je, da naši zgodovinari, umetnostni zgodovinari in zgodovinari, te zvezi bi posebej omenil dr. Simonitija Vaskona, zatrjujejo, da če bi Celjani živeli še malo dlje, bomo videli, Celjani v moški liniji izumrejo leta 1456, bi seveda na podlagi tega, kar je predvsem Friderika na področju kulture naredil, v tej zgradbi se verjetno rodila slovenska renesansa. Torej nekaj, kar nikoli ni obstajalo. Ker nismo imeli nekega središča, kjer bi se to zgodilo. V tem času imamo blizu, v Padovi, v Benetkah, Ferrari in seveda še bolj na jug v Firencah, že zelo razvito renesanso. Pri nas je še ni bilo, ampak glede na vse te povezave, ki bomo danes omenili, videli, potovanja Celjanov, je dejansko vprašanje časa bilo, kdaj se bo to začelo tudi pri nas. Na žalost se v bistvu ni. Mi imamo renesanso v Sloveniji samo tam, dokoder je segel recimo vpliv Beneške republike, torej slovenska Istra z enim izrazom. Torej, kot sem rekel, naš prvi glavni junak je Friderik II. Torej, Friderik II, vidite, da je živel vsega skupaj 75 let, kar je seveda zelo, zelo dolgo. Za tisti čas in tudi danes bi rekli, da ni ravno mlad umrl, je figura, ki pravzaprav rabi na nek način eno osvetlitev. Morda ni niti slučajno, da ta podoba, ki jo imamo od Friderika, da je črno-bela. Torej, Friderik je vedno bil nekje v ozadju. Na eni strani ga je v ozadje porival njegov mogočni oče, Herman, na drugi strani pa seveda tudi sin, torej Ulrik. Namreč, Friderik je imel, to lahko rečemo, eno zelo tragično življenje. Za vse to ni bil kriv sam, ali pa recimo, če je že v neki manjši obliki krivda njegova, vsekakor imamo kot glavnega krivca, da je bilo Friderikovo življenje zapleteno in vendarle tragično njegovega očeta, ambicioznega, lahko rečemo, preambicioznega Hermana, ki ni znal svojega sina vklopiti v svoje ideje. Če bi se to zgodilo, bi seveda lahko bila zgodovina precej drugačna in bi Celje lahko bilo tudi glavno mesto Madžarske danes. O tem, kaj bi bilo, če bi bilo, bomo se mi bolj zadnje predavanje pogovarjali, danes se bomo v krutih dejstvih tukaj pomenili. Torej, Friderik kmalu po svojem rojstvu postane zmajev vitez, pod ne smemo pozabiti, njegov oče in pa cesar Sigismund sta bila si zelo dobra. Sigismund je bil seveda tudi barbarin mož, Barbara je bila seveda sestra od Friderika, torej gre za zelo bližno sorodstvo in po tradicija, so ti sorodniki dobili ta odlikovanja in zmajev red je prejel tudi Friderik, ko je bil še zelo mlad
fant. Pa ne, da si ga ne bi zaslužil. Ne. Friderik bi lahko bil velik vojskovodja, če bi mu oče to pustil. Poglejte, Friderikova tragedija se prične z njegovo poroko. Mi vemo, spomnimo se od zadnjič, da je Herman seveda želel čim večji vpliv na Ogrskem oziroma rečemo na območju današnje Hrvaške, Slavonije in Dalmacije. In v ta namen je seveda širil svojo mrežo posesti, pri tem seveda mu gre v, na njegov mlin voda, ne, tudi s tem, da je bil poročen z bosansko, torej, pardon, njegova mama ne, je bila z bosanske kraljeve družine, sam je bil poročen z pomembno nemško grofico in njegovi otroci so bili orodje v njegovih rokah. Ampak tako, to ni nič groznega, grdega, tako so vsi takrat delali. Ne. Torej, Herman, še veliko bolj so potem znani Habsburžani, ne, in konc koncu tudi cesar Sigismund, ko bomo o Barbari govorili, bomo omenil, koliko krat je bila zaročena njegova hči in Barbarina hči Elizabeta, ne, da se, ko se je nakončno z Albrehtom Habsburškim poročila. Torej, otroci so bili figure na neki šahovnici, na kateri so šah igrali seveda odrasli. In otroci tu niso imeli nobenega pravega vpliva. Torej, Nikolaj Frankopanski je bil primeren, a ne, da bi postal Friderikov tast. Zakaj? Lejte, Celjani s Hermanom so že dobili ogromna posestva. Po celi Sloveniji, na področju Zagorja, Međimurja, Slavonija, ne, in še in še. Ampak z poroko, z Nikolajevo hčerko, bi seveda v fevd Celjanov prišla tudi nekatera posestva na obali Jadranskega morja. Recimo Trsat. A ne, v, na Trsatu, a ne, poznate to slavno Marijino svetišče pri reki, je tudi ta nagrobnik, ki ga vidimo. Torej Trsat, otok Krk in še a ne, nekateri otoki v tem kvarnerskem delu Jadrana, so s tem pripadli ne, kot dota Celjanom. Torej, ne, so se Celjani so prišli do morja. In to seveda ni nepomembno. In spet, ne, verjetno kdo pomislil, ma, kako fajn bi bilo, ne, da bi v Krk naš. Pa tudi reka ne bila slaba in tako naprej. Torej, vse to je bilo tudi v celjskem planu. Ne, se, tu se ne smemo sprenevedati. Celjani so gradili imperij. Torej, pomembno je pa še nekaj. Namreč, mama neveste, ne, do nje še nismo prišli, je pa izhajala iz družine Carrara. Družina Carrara nima sicer veze s tistimi slavnimi rudniki marmorja, pač pa je to družina, ki je vladala v Padovi. In tukaj le, gledajte, imamo Francesca Carraro, zraven njega ta, to je pa Petrarka. Pomeni, ne, da se je seveda s tem, ko se je Friderik zaročil in poročil z Frankopanovo s Frankopanovo hčerko, poročil tudi z potomci družine Carrara. In samo kot zanimivost, kot lahko povem naprej, v končni fazi bi Ulrik, a ne, kot Friderikov sin in seveda sin tudi Elizabete Frankopanske, na koncu lahko zahteval zase Padovo. Torej, a ne, eno neravno nepomembno mesto, če samo pomislimo, da ima Padova drugo najstarejšo univerzo v Zahodni Evropi. Pomislite še na Džota, torej Padova je bila seveda oh in ah mesto in seveda, ker je bil Ulrik, ne samo zadnji potomec Celjano, pač pa še zadnji potomec družine Carrara, bi seveda lahko zahteval Padovo zase.
Vsekakor, a ne, v tistem času ne, nič nemogočega in predstavljajte si, a ne, kako, če bi se Celje še povezalo na oni strani z to, tem pomembnim italijanskim mestom. Torej, stvari so bile tako rekoč, a ne, kot se reče pogosto v sodobnem žargonu, samo nebo je bilo meja, a ne, celjskim ambicijam. Torej, treba je povedati, ne, da ko sta se mlada poročila, torej Friderik in pa smo videli, ne, njegova nevesta iz frankopanske družine, smo rekli, da je ona prinesla v zakon kar neki posesti na območju Kvarnerja. Seveda, a ne, ata Herman je tudi hitro, bomo rekli, obogatil mlada dva, Kostanjevica na Krki, potem grad Samobor, danes je to že Hrvaška, potem Novo mesto, a ne, torej pomembni fevdi so pripadali tema dvema. In mlada dva sta bila, a ne, naenkrat ne samo bogata, pač pa tudi vplivna in sta pravzaprav tako, rekli, kar pokala, a ne, od svoje pomembnosti. Kamorkoli si pravzaprav se ozrl, sta imela pomembne sorodnike. Da ne govorimo, a ne, po njeni strani in po njegovi strani. Gremo v Bosno, od poroke med Barbaro in pa Sigismundom, seveda imamo še Luksemburžane, tule kmal bojo še kaki Habsburžani zravno, da ne omenja manj pomembnih, a ne, družin. Torej, v vsakem primeru sta Friderik in pa njegova žena zelo, zelo pomembna in seveda načeloma je Herman sklenil zelo dobro poroko za svojega sina. Ne. Nevesta je bila ugledna, bila je premožna in kot bomo videli, je tudi seveda ob pravem času, natančno leta 1406, rodila sina. A ne. Torej, naslednjega v vrsti Celjanov, Ulrika drugega, za katerega pa, kot vemo, je bil tudi zadnji Celjan. Vidite, tule imamo ta portret, ki sem rekel, da nekaj dosti podobnemu in seveda letnico rojstva, 1406, se rodi Ulrik drugi, v katerega, a ne, vložijo neizmerna sredstva, da bi postal, a ne, vladar česa, koga, to, a ne, ni noben o tem razmišljal. Torej, Herman, verjetno pa tudi Friderik sta za tega vnuka oziroma sina imela najbrž toliko načrtov, da ni šli v eno glavo. No. In kot boste videli, kaj je že Ulrik doživel in seveda česa vsega je bil deležen, preden da je se sploh poročil, je že zelo zanimiva zgodba. Ampak seveda do tega še pridemo. Torej, zakon med Elizabeto Frankopansko in pa Friderikom ni bil srečen. Torej, nista bila za skup, tako bomo rekli. Zdaj, Elizabet je bilo tu seveda precej težje, kot pa njenemu možu, da bomo reč, plemiški moški v tistem času so si seveda lahko in so si omislili ljubice. Pustimo, da to ni bilo najbolj moralno, ampak če bi pogledali okolje, v katerem je živel Friderik II. Celjski, bi seveda mirno lahko rekli, da praktično je imel vzgledov za tako življenje več kot dovolj, a ne, da se je tudi sam tako odločil. Torej, Elizabeta je bila v tem zakonu nesrečna in je seveda skušala stvari nekako urediti. Z možem sta po rojstvu sina živela narazen, bila sta si tuja, in seveda tisto, kar je ta ženska pravzaprav najbolj
bomo rekli, pričakovala, je tudi tisto, kar se je zgodilo. Mi imamo seveda tu zelo različne vire o teh tragičnih dogodkih. Na žalost, če smem tako reči, so to v glavnem viri, ki niso naklonjeni Celjanom, ali je to Pikolomini, ali so to razni hrvaški viri. V vsakem primeru pravijo, da je seveda se ta zakon pač razpletu oziroma končal na sila nasiln in pa krval način. Torej, v skladu z prepričanjem večine kronistov, kar pa seveda ne pomeni, da je bilo res, ampak verjetno je pa vendarle bilo, je Elizabeta umrla od roke svojega soproga. Torej, Friderik II. Naj bi svojo ženo umoril z nožem, da jo je pokončal v postelji. Ta dogodek je izredno pomemben. Namreč Friderik je zdaj stopil, če smemo reči, na prste številnim pomembnim ljudem. Frankopanom, cesarju in predvsem svojemu lastnemu očetu. Herman je bil besen. Namreč po njegovem bi moral Friderik imeti seveda z Elizabeto še več otrok, ki predvsem fantov, se jih je nekaj bilo, ampak kot lahko pogledate na rodbinsko drevo, ti fantje so umirali ko muhe in edino Ulrik je tisti, ki je preživel. In to za pomembno dinastijo v tistem času ni bilo dovolj in kot se je izkazalo, seveda niti približno ni bilo tako. Glejte, mi imamo zelo zanimive podatke. Torej, da je bil Friderik v zakonu nesrečen, je dejstvo. Da je bil pa srečen z neko drugo, dajmo jo poimenovati, Veronika Deseniška je bila to, je seveda pa resnica. Veronika iz ali pa z gradu Desenice ni bila Slovenka, Hrvatica je bila, Zagorja doma, njen oče je bil vitez. Torej plemenitaš, ja, ampak kaj je to v primerjavi z neko Frankopanovo? Nič. Vam povem eno zgodbo iz ene še bolj pomembne plemiške družine. Eden izmed članov slavne, najbogatejše nemške knežje hiše Turnu-Taxis se je v začetku 20. stoletja poročil z hčerko enega barona in njegov oče je rekel, pa kaj si mislil, to je plemiški proletariat, to ne sodi k nam. In verjetno je tako na Veroniko gledal tudi Herman. Če imamo tam neke grofe, frankopane, ki so bili res pomembni. V pomembni njihov vpliv je dol do Vatikana segal. In sin ga pa z eno tam Veroniko, ki je lahko še tako poštena, tako ljubka, tako pobožna, ampak ni ta prave krvi, ni ta ne iz ta prave kaste. In kaj? Mi vemo, da je Friderik v tem času skušal prodati svoja posestva Benečanom, zato vam kažem Benetke, in z Veroniko uit v Benetke, da bi tam živela. Verjetno na koruzi, ali pa vsaj tako dolgo, da se ta zakon njegov nesrečen ne ločil. Ampak do tega ne pride. Beneški senat zavrne to prošnjo in seveda Friderik je bil v hudi situaciji. Zdaj, težko bi zasigurno rekli, dali roko ogen pa rekli, Friderik je umoril svojo ženo. Ne vemo. Ampak vse, kar je sledilo, vendarle kaže v to smer. Da je bil Friderik tako obupan, da je naredil ta zločin. Drugače ga ne moramo imenovati. Torej, ko je bila Elizabeta mrtva, je nastal škandal. Frankopani so se pritožili, pri samem cesarju, torej pri Sigismundu, oziroma ogrskemu kralju,
In seveda tudi Herman je bil vse prej kot navdušen. Torej, nekako se je mogla zadeva rešiti. Friderik je odpotoval v Budim na Madžarski dvor, kjer vemo, ima glavno besedo njegova sestra, Barbara. In kaj se je zdaj zgodilo? Če mislite, da je Barbara posredovala v korist svojega brata, se motite. To kaže seveda na dejstvo, da so bili vsi prepričani, da je imel Friderik krvave roke. In pogledajte, zdaj se v to zgodbo umeša nekdo, ko boste rekli, da je čist iz drugega filma. Danski, norveški in švedski kralj Erik VIII. Torej, imamo njegov portret iz tega časa. Erik je slučajno bil na romanju. Šel je v sveto deželo, na Božji grob in se je ustavil v Budimpešti in zdaj so, pardon, Budimo, in zdaj so ga potegnali. Barbara je rekla, veličanstvo, bote vi tule razsodnik. In kaj je rekel Erik? Je rekel, ja, ne vem, ne morem se odločiti. Torej, ni obsodu in ni opraviču na drugi strani Friderika. Zgodba je bila zdaj seveda zelo, zelo problematična. Ampak, kaj se zgodi? Brat pokojne, Frankopan, izove Friderika na dvoboj. Cesar, Sigismund, prepreči. Ne boste se mi vidva zdaj tule. Jaz rabim Frankopane, še bolj rabim pa celske, pa bok ne daj, da bo moja žena potem brez brata ostala, kam pridemo. Torej, stvar je bila res, res problematična. Torej, kaj zdaj? Našli so sredstvo, s katerim so to uredili. Denar. Torej, Friderik je vrnil doto, torej vse te Kvarnerske otoke, pa Trsat, pa kaj se vem kaj še, Adijo obala in še marsikaj drugega. Torej, to je bila neka poravnava, rečemo krna poravnava, ki niti ni bila tako zelo redka stvar. Torej, šlo je za neko zadevo, pravno, ki je bila čisto pravno dovoljena, da se v takih primerih, če se obe družini strinjata, lahko taka smrt, rečemo umor, poravna z denarjem, posestvi. In tako se je tudi v tem primeru zgodilo. Torej, Friderik jo je odnesel, njegova čast je bila oprana z denarjem in posestmi, ki so jih Frankopani zdaj dobili, med eno in drugo družino ni bilo več. Za mire, dejansko nimamo nobenih podatkov, da bi se grdo gledali od takrat naprej in seveda vse bi bilo v redu, če bi jasno med Friderikom, Veroniko, in očetom, Hermanom, ne nastal trikotnik. Pa ne bom rekel ljubezenski, namreč v tem trikotniku, se veste, v vsakem trikotniku so tri črte in samo ena je bila ljubezenska, dve sta bili pa zelo, zelo sovražni črti. In ker je dve več kot ena, potem je to seveda samo po sebi vodilo v zelo tragičen in nesrečen konec. Torej, Herman je bil besen na sina. Zahteval je seveda, da se na novo poroči, konc koncev Herman ni bil neki star takrat, in Herman je seveda, recimo, neko obvezno obdobje žaloval za svojo ženo, potem se je pa poročil z Veroniko. In, pardon, Friderika, Herman je ponorel. Torej, zanj je bila to smrtna žalitev. Potem, ko je sinu upral čast, rešil vse te mogoče zaplete, ki bi nastali lahko, je seveda po dveh letih Friderik mirno se poročil z Veroniko Deseniško.
pametno, če bi seveda ne brž skomignil z rameni, sino jih malo napel, a ne, potem pa rekel, da ne bi prepelja, ne, snaho pokazati. Ampak Herman v tem pogledu ni bil pametno, če. Namreč, zanj je bila to smrtna žalitev. In zdaj se seveda stvar zaplete do te mire, da seveda pride do slavne tragedije, ne, ki so jo kar nekateri naši pisci, ne, slišali smo Jurčiča, prej odlomek, tudi, a ne, po svoje oblikovali. Ne sicer v skladu z zgodovinsko resnico, ampak vendarle, a ne, na koncu koncu obstaja tista resnica, mimo katere ne moremo, da je Veronika, torej nimamo nobenega portreta njenega pravega, to je slika, mislim, da ni niti 20 let stara, ne, ampak vendarle, da vam vsaj nekaj pokažem. Torej, Veronika je bila tista, ki je na koncu vse skupaj plačala z življenjem. Poglejte, kaj je bilo. Herman je ukazal zapret svojega sina in seveda Veroniko. Bilo je seveda tu eno zelo, zelo jasno dejstvo. Veronika in Friderik sta bila poročena. Tu nimamo kaj narediti. Čeprav so dokumente kasneje uničili, to ne spremeni dejstva. In seveda, kaj zdaj? Friderika je bilo treba rešiti te ženske. In v tem času, ne, je seveda bilo to možno na več načinov. Zdaj, da tudi ta, bomo rekli, tako na hitro umrla, tudi ni bilo, za ugled Celjanov najbolj pametno. In tako je seveda Herman ukazal, da Veroniko pripeljejo pred sodišče, cerkveno sodišče, ki naj bi jo obsodilo čarovništva. To je treba povedati, da z Veroniko niso ravno v rokavicah delali. Torej, Herman je že imel, mi bi rekli, plan B. Veronika, če ne bo obtožena čarovništva, bo pa umrla od lakote. Torej, Veroniko so ves ta čas, ko je bila v zaporu, stradali in, če smem reči, ironično, ko je prišla pred cerkveno sodišče, torej v roke cerkve, pa rečemo inkvizicije, je seveda tam se verjetno vsaj dositega najedla. In zdaj seveda tisto, kar vemo, kaj se je zgodilo, pa je morda presenetljivo. Cerkveno sodišče je Veroniko oprostilo. Pa si lahko mislite, da to ni bilo lahko. Zakaj ne? Zaradi tega, ker je sodni proces potekal v Celju, torej v domovini celskih. Lahko si mislite, da je Herman, ki je bil eden najmočnejših fevdalcev tega časa v Svetem rimskem cesarstvu in na Ogrskem, tudi primerno pritiskal. Ampak, glejte, tu je pa zdaj seveda tista zanimivost. Mi, ko slišimo za inkvizicijo, ponavadi nam grejo lasje po konci, pa z ušesi zamigamo, kljub vsemu je bila inkvizicija najbolj dosledno in, če hočete, najbolj na pravu temelječe sodišče tistega časa. In da so nekoga obsodili čarovništva, so bili potrebni, oprostite, dokazi. In eno od vodil inkvizicije, tu vemo predvsem iz virov španske inkvizicije, je bilo to, da če je nek človek zavolj, dovolj trden kristjan, potem mu nobena coprnija ne pride do živega. In morda, samo kot zanimivost, španska inkvizicija, kot najbolj razupit aveja inkvizicije, je v svoji 350 let dolgi zgodovini na smrt obsodila približno 150 čarovnic. Torej, rečemo tako, pol čarovnice na leto.
In to je seveda zelo zanimivo. Namreč, protestantske dežele, zdaj še nismo v protestantizmu, ne, ta prije 100 let kasne, ampak vendarle, protestantske dežele so v istem obdobju na smrt obsodile približno 30 tisoč čarovnic. Ne. Brez inkvizicije je ni bilo treba. In to je tist, kar je zelo zanimivo. Ne. Nam se zdi morda nenavadno, da je cerkveno sodišče bilo tisto, ki je Veroniko pač spoznalo za nedolžno. So rekli, prostite, gospa ni čarovnica. Ne? Ni, pika konc. In, ampak oni so sledili nekim pravnim normam. Ne? Posvetna sodišča so bila pa seveda pod vplivom posvetnih vladarjev, ki so imeli vedno neke svoje ideje. Ne? In če bi Veroniko Herman postavil pred posvetno sodišče v Celju, bi seveda Veronika bila kriva po dolgem in po čez. Tako pač ni bila. Ne? In zdaj je bil Herman seveda v grozni zagadi. Veroniko je želel mrtvo, po možnosti že prej, a ne, kot pa slej. In potem je seveda, so jo nazaj zaprli, Herman kot deželni gospodar je to lahko storil. Njegova ideja je seveda bila, da bi revo izstradali do smrti, potem se pa naveličal poslal da svoja viteza in so jo utopili. A ne. Torej, zelo tragično, Ne, je zgodba se končala, pri tem, ne, da je cirku zelo jasno rekla, ne, ni kriva. Ne. Ampak Herman seveda, ki je to pot začel, jo je hotel tudi končati tako, kot si je zamislil. Ne. Torej, Veronika je bila s poti. Sigismund se tule ni kaj dosti, ne, upletal, želel je seveda, da se stvari čim prej pomirijo, namreč vi morate nekaj vedeti, ta škandal je odmeval. Če mi si predstavljamo eno dekle, komaj plemiška porekla iz Zagorja, o mreži sina enega najpomembnejših mož v svetem rimskem cesarstvu, mi imamo kronike od Italije pa do Nemčije, celo dol do Skandinavije, ko o tem poročajo. Torej, zgodba o Veroniki in pa Frideriku je bila na, če se pošalimo, na prvih straneh rumenega tiska tistega časa. Po vsej Evropi so o tem brali. Tiski, ko so znali brati, so o tem na veliko govorili. In proces proti Veroniki je bil, se reče, proces stoletja. Kasneje, verjetno, ko so Savonaroli sodili konc 15. stoletja, je bilo to še bolj odmevno. Ampak to je bil dogodek, ki je odmeval. Namreč, mogočni celski grofje, prevzetni, kot so bili, so naleteli na skalo in se zaletavali vanjo, skalo, ki je bila v bistvu ena nežna, mlada punca. Ne. In tudi cesar seveda si je želel, da se stvar čim prej uredi, da potihne, da se seveda celjani spet lahko borijo ob njem proti številnim sovražnikom. Torej, Herman II. Je seveda sklenil dekle umoriti svojega sina, je pa za ves ta čas zaprl v tale stolp, ki se še danes imenuje Friderikov stolp na Celjskem gradu. In Friderik je tam seveda ostal, dokler mu niso sporočili, ko zdaj si pa vdovc. In Friderik je bil potrt. Mi bi lahko rekli, da je nekako se odločil, verjetno že vmes, se je slutil, kaj se bo zgodilo, torej med tem dogajanjem, da se bo očetu maščeval na edini možni način, namreč, da se ne bo nikoli več poročil. In se tudi ni. In to je tisto, kar je seveda eden ključnih dogodkov za nadaljne življenje celjanov. Namreč, kaj je zanimivo? V času, ko je ta proces trajal, mi smo zdaj tam malo po 1420, so za povrstjo umrli vsi moški potomci celjanov. Edini, ki so bili živi, so bili Herman, Friderik in Ulrik.
Ulrik je sicer bil kmalo na tem, da se poroči, o tem bomo seveda še govorili, ampak bomo videli, tudi njegovi sinovi niso živeli dolgo, so umrli veliko bolj hitro, kot bi seveda si Celjani to želeli. Torej, ker je seveda bil Herman zdaj brez sinov z izjemo Friderika, je rekel, treba eno spravo narediti in je sina spustil ven iz zapora, iz tega stolpa in ga, tako bomo rekli, poslal v pregnanstvo, v izgnanstvo, v Radovljico. Brez zamere, ampak to je bilo res pregnanstvo. In 2 leti je moral Friderik biti v Radovljici. Torej, zelo, zelo ugleden meščan, prav gotovo. Zakaj pravim, da je bilo to zares izgnanstvo? Namreč, morate vedeti, Radovljica je bila najbolj severno-zahodna posest Celjanov, daleč od Celja, da ne govorim daleč od Budima, Zagreba, Bratislave, torej krajev, kjer se je modil madžarski dvor, tudi cesarski dvor, namreč vmes je seveda Sigismund že bil cesar, Barbara cesarica in seveda Friderik je bil res tako v enem takem slepem črevesu. Ampak Friderik se ni nič kaj kujal. Friderik je živel tako z dneva v dan, čakal, kaj bo in Herman, ki pač normalno ni bil mlajši z dneva v dan, je seveda moral nekaj ukreniti. In seveda po 2 letih je sina poklical nazaj iz tega izgnanstva in ga poslal v Rim. Tukaj le imate zemljevid Rima. Iz časa, ko ga je obiskal Friderik, lahko vidite, tule je Vatikan, tukaj le imate Kolosej. 2/3 Rima nista bili poseljeni, nekaj razvalin lahko vidite. Torej, Friderik poroma v Rim in seveda ne vemo, za koga vse je molo, srečo se je z papežem in seveda potem se začne vračati proti domu. Ampak, ko se čez Padsko nižino potuje, ga ugrabi Nikolaj III. D'Este, torej ferarski mejni grof in ga izpusti šele, ko seveda Friderikov sorodnik, to je bil pa goriški grof, plača precej visoko odkupnino. In takrat, to je bilo že okrog leta 30, se Friderik potem vrne domov v Celje in tam ostane. Torej, noče se z ničemer ukvarjati, neke vrste, če hočete, taka tiha opozicija svojemu očetu. Hkrati, pa če gledamo z vidika celjskih, se mu tudi niti ni bilo treba s čim ukvarjati. Namreč njegov sin, Ulrik, ki je bil zdaj star že čez 20 let, je bil zvezdnik. Torej pravi pravcati zvezdnik plemiške scene, in v tem pogledu seveda, bomo rekli, vrže senco na svojega očeta. To je bilo Hermanu čisto v redu, torej nekako je računal, bojo te ambicije preskočile eno generacijo, torej Friderika, in se bodo seveda potem ponovno udejanile v Ulriku, ki je v tem času seveda tudi marsikaj doživel. Poglejte, Ulrika imamo tukajle, torej tu, in Ulrik je seveda zdaj že bil v letih, ko bi ga seveda bilo fajn poročiti. Konc koncev Celjanom je manjkalo potomcev. In posledično seveda so že začeli razmišljati o tem, da bodo ga poročili. So pa rekli, fant rabi se malo tako ugladiti, naj malo potuje, naj se izobražuje in Ulrika so poslali na 2
poti. Torej, Ulrik leta 1430 odpotuje v Santiago de Compostela. Torej, zelo, zelo daleč. Šlo je za potovanje, ki je bilo zelo drago. Stalo je približno 30 tisoč zlatnikov. Zdaj, to je težko povedati, ampak velik del, bom rekel, kar neki posesti, pomembnih posesti v enem letu ni toliko dalo denarja in vemo, da je cela družina prispevala, torej deda, Herman, ata Friderik in teta Barbara. Barbara je dala 5000 zlatnikov svojemu nečaku, da je šel v Kompostelo. Namreč, seveda, Ulrik ni mogel iti sam, kronike z dvorov, ki jih je vmes obiskal, poročajo, da je bilo z njim vsaj 60 vitezov. Če pomislite, da ben vitez ni potoval brez služabnika, potem hitro pridemo tja na številko, ki od nekatere kronike omenja, torej govorimo o 300 ljudeh. Torej, danes tudi, če grejo ta veliki politiki, kam na obisk redko, kater tak dvor sabo pelje, kot ga je Friderik II. Ampak vendarle, treba je bilo reprezentirati, namreč obiskal je Alfonza II. Aragonskega, torej območje Aragona, to je to, kar je danes Katalonija, pa tja do Saragoze in seveda Juana II. Kastilskega. Kastilija je pa takrat segala, če hočete, od Pirinejev pa dol do Granade. Granada še ni bila njihova. Juan II. Je oče slovite Izabele katoliške. Torej najslavnejše kraljice v zgodovini Španije. In seveda na koncu je prišel v Kompostelo na grob svetega Jakoba in se potem vrnil domov. Ampak za zelo kratek čas. Obiskal je teto Barbaro v Budimpešti, potem pa je ga poslala najprej v Königsberg, danes se imenuje Kaliningrad, to je kaliningrajska oblast, včasih je pa Königsberg bil prestolnica nemškega viteškega reda in v Königsbergu je Ulrik velikemu mojstru nemškega viteškega reda predal pismo kraljice in cesarice Barbare, ki je prosila tega gospoda, ki je bil seveda pač kot nemški knez ji podrejen, naj njenemu nečaku zagotovi varno pot naprej. Kam? Novgorod. Torej, skoraj do današnjega Sankt Peterburga. Novgorod je bil v tistem času poleg Moskve središče Rusije. Tule imate fotografijo še iz časa carske Rusije, spomenik tisočletnici Rusije. Ko smo imeli predavanje o Romanovih, sem vam posamezne izseke kazal tu pa tam. V vsakem primeru vidimo, da se Ulrik dejansko z enega konca Evrope na drug konc Evrope poda. V pravzaprav pravoslavno Evropo. Zakaj bi človek rekel? Lejte, plani so bili seveda veliki. Torej, 4 leta je bil Ulrik z doma, zdaj že seveda je blizu 30. 28 let je star, ko dobi ženo. Žena je prišla iz Srbije. Iz glavnega mesta Srbije Smedereva. Namreč Smederevo je bilo takrat prestolnica, mesto Beograd, ki ga mi imamo seveda za prestolnico te države, je bilo v lasti Mađarov, Ogrov. In tukaj je vladala družina Branković. In iz te družine se seveda zdaj najde Katarina. Se upravičujem, freske, ki vam jih bom zdaj kazal z portreti družine Branković, so malo boge, ampak vendarle. Torej, Katarina Branković, najmlajša izmed hčera srbskega despota, je bila tista, ki se je zdaj prženila v Celje. Tu seveda takoj razumemo, zakaj je potoval v Novgorod, da se je spoznal z pravoslavjem. Namreč Katarina je bila pravoslavna in kar je še bolj pomembno, ostala je pravoslavna. V Celju so zgradili pravoslavno cerkev.
na veliko ogorčenje seveda katoliškega prebivalstva, ampak nova, preženjena celjanka je bila srbkinja in je ohranila svojo pravoslavno vero. Pika. Zakaj? Kako to? Konec koncev celjani niso bili kar tako, ampak Katarina je bila po rangu višja. Bila je hči vladajočega vladarja, čeprav Srbija je bila takrat tako, bolj, bom rekel, na tem, da izdihne v turško naročje, ampak vendarle, bila je samostojna država. Razlog je bil pa še en popolnoma drugačen. Poglejte, torej, njen oče, Katarinin, je bil despot Jurij Brankovič. Pač, en od potomcev z tega slavnega kneza Lazarja, ki je na Kosovem polju umrl. Kdo je bila pa njena mama? Irena Kantekuzena. Ne bi že nikoli čuli. Verjamem. Ampak tale Irena ni bila kar tako. Ime pove, še bolj pa primek, da ni bila srbkinja. Bila je grkinja. Bizantinka. Bizantinska princesa. Potomka cesarja Janeza VI. Bizantinskega cesarja. In zdaj začnite razmišljati. Ulrik se poroči z to srbsko princeso, ki je seveda potomka bizantinskih cesarjev. Kaj, če se rodijo otroci, moški potomci, ki bi bili, recimo se eden od njih, vzgojen v pravoslavju? Kaj, če aktualna cesarska družina v Bizancu izumre? Nič nenavadnega. Dinastij se je tam zamenjalo več kot 10. Ali ne bi, seveda, potomc Ulrika in te Katarine Brankovič lahko postal bizantinski cesar? In Ulrik, recimo, če je fant še mlad, regent. Morda bi pa, ker to je v Bizancu bilo možno, Katarino Brankovič razglasili za cesarico in bi Ulrik bil cesar kot njen mož. Torej, že same ideje se nam zdijo neverjetne, ko gledamo vedno iz te naše slovenske majhnosti. Pa kaj, rekel sem na začetku, Celje glavno mesto Madžarske? Ne. Cesarstva. Cesarstva, ki bi seveda lahko bilo, bom rekel, vsaj po rangu enako temu nemškemu cesarstvu. Torej, kakšne ideje gredo skozi glave teh ljudi? Ampak to seveda se ne zgodi. Pa verjemte mi, da je bilo to v planu. Namreč, še ena oseba je tu pomembna. Mara Brankovič. Sestra. Katarinina sestra. Sestre so se imele radi, tako zelo radi, ko bi težko našli v kakej familiji tako ljubezen med dvema sestrama. In kot je bila navada, so tudi to Maro nekam poročili. Z sultanom Muratom II. In kaj imamo zdaj? Celjan Ulrik ima za svaka turškega sultana. In Turčija je takrat šla samo še navzgor. In kaj je tu pomembno? Ti dve ženski, Katarina in Mara, ste si dopisovali. Verjemite, da sta tudi oba možova imela tule prste vmes. In pri tem, kako so bili Turki močni, je to seveda še kako pomembno. In še nekaj. Mara je imela še eno veliko srečo. Ko je prišla, ona je bila, bog ve, katera sultanova žena že. Sultan je že imel prestolonaslednika, Mehmeda, poznejšega Mehmeda osvajalca, tistega, ki je Konstantinopel zasedel. In ta Mehmed, ki je bil sila težek fant, se je neizmerno navezal na svojo mačeho. Ne, da bi jo sovražil, ne, rad jo imel. In ona je postala njegova glavna svetovalka. In da še malo stvar začinim, ko je Ulrik umrl, ko je Katarina postala vdova, se preselila k sestri. In ti dve sestri sta potem do sultanove smrti, ne Muratove, pač pa Mehmedove, dejansko bili glavni svetovalki enega največjih turških sultanov. In to je
mislim, zgodba skoraj da tako pravlična. In poglejte, kakšne povezave so zdaj imeli. Ne? Imamo Barbaro na cesarskem prestolu, imamo seveda zdaj prženjeno žlahto na eni strani bizantinsko, na drugi strani osmansko. Ja, hudič se skoraj ne more biti boljša. Ne? In dejansko, če pomislimo, ne, kaj vse bi lahko bilo, če bi bilo, človeku slabo postane, ne? Ker pač potem iz vsega tega ni bilo nič. Ampak takšna je usoda. Ne? Torej, Herman II. Umre. Leta 1435, to smo rekli, tik potem, ko dobi uradno diplomo, da bo postal knez Svetega rimskega cesarstva. V Bratislavi se spomnimo. Torej, njegov sin se mu maščuje, naslika ga kot Heroda, tukaj na tej freski v Hrvaškem Zagorju, in seveda pobere tisto smetano, ki je bila namenjena očetu. Namreč, Herman še ni bil prav mrzu, ko se cesarski in kraljevi dvor preseli v Prago. Namreč, Sigismund in Barbara sta bila ne samo kralja Nemčije in Ogrske, pa svetorimska cesarja, pač pa sta bila tudi kralj in kraljica Češke. In v Pragi se zgodi tisti dolgo, dolgo pričakovan dogodek. Torej, formalno povzdignenje Celjanov na položaj knezov Svetega rimskega cesarstva. Torej, jaz sem vam že zadnjič pokazal, iz te krone pridejo na to in na tem, z hermelinovimi repki podloženem plašču, zdaj zasvetijo celske zvezde. In Sigismund, ki ni bil malenkosten gospod, je v knežji stan povzdignil oba, očeta in sina. Torej, Friderika II. In Ulrika II. Oba sta postala kneza. Nič nenavadnega, ker mi vemo, smo pri četrtem predavanju, ugotovili, da so Celjani zelo pogosto vladali tako, da sta vladala oče in sin skup, ali pa morda dva bratranca, tudi to se je že zgodilo. Torej, imamo zdaj kar dva kneza celska. In tisto, kar je seveda ključno, Celje je povzdigneno v kneževino. In to je pomenilo, da so zdaj Celjani enakopravni de jure in de facto z vsemi velikimi dinastijami v cesarstvu. In od tot naprej bi seveda lahko šlo še precej daleč naprej. Ampak vse to se zgodi brez zadovoljstva, kaj šele privoljenja, Habsburžanov. In zdaj pride do tako imenovane fajde, kaj je to pomenilo, spopada. Spopada med plemiškimi družinami. Take fajde so bile tako pogoste, kot pretepi na vaških veselicah. Skos so bile, pa ne samo pri nas, po celi Evropi. Če si dve plemiški družini nista bili všeč, so se pa tepli. Ali dobesedno, ali z orožjem, ali kako drugače, tožarili itd. Zdaj, Habsburžanom je kazalo slabo. Predvsem zaradi tega, ker je seveda na strani Celjanov bil cesar, Sigismund. Habsburžani so videli nekaj, česar so se Celjani veliko premal zavedali, da Sigismund ne bo večen, da bo enkrat umrl. In na to so Habsburžani čakali. Eno prvih dejanj kneza in seveda novega vladarja celskega Friderika II. Je bila ta, da je posmrtne ostanke svoje ljube Veronike prenesel v Jurklošter, v tukajšnji samostan. Zakaj ravno sem? Lejte, verjetno zato, ker naj bi, ne vemo natančno, ampak ta samostan bil tisti, kjer sta se mlada dva po poroki skrivala. Ne dolgo, ampak vendarle so bili očitno ti menihi tisti, ki so se jiva usmili in jima dali zatočišče. In tako je potem Friderik rekel, pa naj moja Veronika tule počiva v jurkloštarski opatiji. V tem času seveda na oder pride še ena pomembna Celjanka, piše sicer Luksemburška, namreč oče je bil Sigismund, Luksemburški,
mama pa je bila Barbara Celjska. In ta Elizabeta se poroči z Albrehtom II. Habsburškim. Torej, so imeli vendarle Celjani z enim od pomembnih Habsburžanov tesne vezi. Morate vedeti, Habsburžanov je bilo vedno veliko. Vedno, vedno veliko. In ta Albrecht je, seveda, ker je bil poročen z Elizabeto, si lahko obetal, ker Elizabeta je bila edini preživeli otrok cesarja Sigismunda, da bo iz Sigismundove zapuščine zelo veliko dobil in tako se je tudi zgodilo v končni fazi. Torej, Sigismund umre leta 37. Pomislimo, celjsko kneževstvo je bilo staro šele leto dni. In kaj zdaj? Treba je bilo seveda čakati na izbor novega cesarja. Torej, celjska kneževina je bila seveda znotraj svetega rimskega cesarstva, torej bila odvisna od cesarja. Celjska posestva na Hrvaškem, Slavoniji, so bila del ogrskega kraljestva in so postala seveda odvisna od novega ogrskega kralja. In obe kroni je dobil Albrecht. Leta 38 postane cesar, eno leto prej postane kralj Ogrske in Češke. In Albrecht je bil Celjanom naklonjen. Njegova žena je za to poskrbela, sicer se je Albrecht zelo, zelo hitro rešil svoje tašče, Barbare, o tem bomo govorili, ampak Friderik in pa Ulrik sta pa seveda bila v njegovih očeh drugačna in seveda jima potrdi vse, kar je prej storil pokojni Sigismund. Torej, v dani situaciji so jo Celjani zelo dobro odnesli. Ampak kaj hudiča, ko je Albrecht živel samo še dve leti? Vidite, leta 1440 je umrl. In zdaj seveda se zgodi kaj? Na njegovo mesto, na Ogrskem, pride njegov sin. Sin njega in Elizabete, Ladislav posthumni oziroma mimo pravimo posmrtnik. Namreč, rodil se je po smrti svojega očeta. In zdaj je bila Elizabeta regentkinja in je imela zelo tesne stike z Friderikom in Ulrikom. Torej, Celjani so zdaj imeli velik, velik vpliv na dogajanje na Ogrskem in tudi Češkem. Namreč, Čehi so Ladislava tudi vzeli za svojega kralja. Ampak drug problem je bil seveda. Vprašanje cesarstva. Po dolgih, dolgih prerekanjih pride na cesarski prestol nek drug Habsburžan, torej vladar notranje avstrijskih dežel, Koroške, Štajerske, Krajinske, spodnje in zgornje Avstrije. Friderik kot cesar, Friderik III. Ker pogledajte, kako dolgo je vladal. 53 let. Obupen vladar je bil. Obupen. Ampak imel je pa seveda tudi precej sreče. In verjetno najbolj srečen dogodek se je zgodil takrat, ko so Celjani izumrli. Poglejte, kaj se je zdaj zgodilo. Friderik je imel ob sebi izjemno, izjemno sposobnega svetovalca. Imel mu je bilo Enea Silvio, pisal se je Piccolomini. To je bil kasnejši papež Pi II. Pi je bil eden največjih učenjakov svojega časa. Velik, velik humanist. Doma je bil v Siene, sicer. Velik popotnik in tajnik cesarja Friderika. V tem času je bil Friderik cesar, torej po 1440, bodoči papež, je bil potem njegov tajnik. In je zelo pogosto potoval čez Slovenijo v Graz, namreč avstrijsko glavno mesto je bil Graz, in vmes vsakokrat po dolgem in počez popljuval Slovence, pa gostoljubje Slovencev, pa prehrano, pa Bog ve, kaj še vse. Predvsem pa je v svoj žolč zlil na Celjane. Na pokojnega Hermana, na Friderika, na Ulrika, na Barbaro, na vse, kar je bilo s celjskim predznakom.
In seveda, to je zelo pomembno. Zakaj? Piccolomini je veljal za avtoriteto. V kasnejših stoletjih in desetletjih so njegove opaske, pripombe, zapiske o celjanih jemali kot sveto, zlato resnico. In to je seveda v zgodovini zelo učrnilo celske, pa seveda po krivici. Ne bom rekel, da so bili sami angelčki, daleč od tega, saj vemo, kakve črne stvari so se dogajale pri njih, ampak seveda niso bili pa taki, kot, so, kot jih je slikal Piccolomini. Ampak kaj to pomenilo? Papež imel ob sebi odličnega propagandista, nič takega, kar bi celjski imeli. In kaj je seveda zdaj naredil Friderik? Torej, za celjani podpišejo pogodbo. Friderik obema, torej Friderik, cesar Friderik, tako Frideriku drugemu kot Ulriku drugemu, prizna knježji naslov. Postala sta kneza, ampak Celje pa ni več kneževina, pač pa je grofija. Boste rekli, v čem je razlika? Seveda, v samem rangu, ampak če je seveda neka dežela kneževina, to pomeni, da ima samostojno mesto znotraj Svetega rimskega cesarstva. Če pa grofija, je pa seveda odvisna od sosednjih, večjih, pomembnejših enot. V tem primeru seveda Habsburških, Štajerske, Krajnske, Koroške in tako naprej. Torej, možnost, da bi se iz Celja razvila neka kneževina, ki bi postopoma vase posrkala vse to, kar bi mi rekli slovenski prostor, je obstajala zelo kratek čas, samo 4 leta. Res je, da so sočasno Celjani in Habsburžani podpisali tudi pogodbo o vzajemnem dedovanju. Če Habsburžani izumrejo, dobijo Celjani seveda njihovo premoženje in obratno. V tisti situaciji je to zgledalo zelo pametno. Namreč Celjanov je bilo kar precej. Imamo svoja Friderika, imamo Ulrika in pa njegove sinove, ki jih ni bilo malo, ampak bomo videli, so vsi pomrli. Cesar Friderik pa še ni imel otrok. In še nekaj časa jih ni imel. Ampak je, kot vidite, preživel Celjane za 30 let, 40 pravzaprav. Torej, gre za, seveda, bomo rekli, stvar, ki se je razvila popolnoma v Habsburško prid. In lahko rečemo, od te točke za Celjane gre navzdol. Ne sicer tako navidezno, ampak dejansko pa gre navzdol. Poglejte, Friderik III. In Friderik II. Sta zdaj postala prijatelja, se obiskujeta. Noben od njiju seveda ni računal, kako se bo izteklo, so pa Habsburžani seveda imeli, kot sem rekel, tule veliko večjo srečo. Tukaj, če pogledamo seveda glavne dežele svetorimskega cesarstva, imamo Celje, tule, glejte, Cili piše. Torej, vsekakor, vidite, ni toliko teh grbov, da boste lažje razumeli. Sveto rimsko cesarstvo je imelo takrat več kot 200 držav in da je Celje na tem orlu, pomeni, da je bilo prilično pomembno to Celje. Leta 1442 je umrl bosanski kralj Tvrtko in seveda zdaj si je Ulrik zelo prizadeval, da bi postal kralj Bosne, pa mu ni uspelo. Mi bi lahko rekli, da se zdaj zvrstejo eni neuspehi. Torej, v končni fazi so Tvrtkovi nečaki bili tisti, ki so prišli do krone, kar je bilo sicer nepomembno. Namreč Bosna je v parih letih postala del turškega cesarstva. Namesto, da bi jim vladala, če hočete, Katarina Branković, im je pa Mara Branković, preko svojega soproga Murata drugega. Torej, Ulrik je zdaj nekako sklenil z očetom pogodbo. Torej, on se ukvarja z politiko, to veliko mednarodno politiko, medtem ko seveda se oče ukvarja z družinskimi posestmi.
In tako se je tudi zgodilo. Ne moramo reči, da Ulrik ni imel žilce za politiko, pa še kako. Problem je bil, da ni imel sreče, ne, da so mu bile okoliščine nenaklonjene. Poglejte, s tem, ko je umrl Albrecht Habsburški in ko je postal seveda kralj Ladislav Posmrtnik, ki je bil po mamini strani, vemo, a ne, iz celske družine oziroma vnuk Celjanov, je seveda prišlo do tega, da se je vpliv Celjanov na krono izredno, izredno povečal. Problem je bil seveda v tem, da so si tega mladega kralja v plenicah želeli tudi Habsburžani in so seveda ga tudi dobili za nekaj časa, ampak vpliva Celjanov seveda na Madžarskem to ni prav nič zmanjšalo. In zdaj pride na Madžarskem do porasta opozicije, ki se seveda manifestira v družini Hunjadi, ki je izhajala iz tega gradu Hunedoara v današnji Transilvaniji, v Romuniji. In najpomembnejši v tem času, torej recimo po letu 1440, je Janoš II. Hunjadi. Apropo, če imate madžarski primek, ki se konča z I-em ali Y-om, je vedno plemiški. Tako da, če poznate kakega takega Madžara, potem ga lahko počastite, da veste, da je plemiškega porekla. Ne? Gotovo vam bo hvaležen. Torej, kaj zdaj? Hunjadi si je želel biti izredno, izredno blizu prestola. Želel je biti velik vojskovodja in na misel mu je prišla ideja izpred 50-ih let. Tako kot Sigismund in Hermann gresta do Nikopolja, na križarsko vojno, je seveda rekel Hunjadi, bomo pa mi tudi križarsko vojno naredili in ta križarska vojna se preko cele Bolgarije lepo pomakne do Varne, kjer pride do bitke. Bitka pri Varni. In kaj je zanimivo? V tej bitki Celjani ne sodelujejo. Hermann itak, pardon, Friderik sedi doma, Ulrik sedi v Budimpešti. Zakaj? Morda, ker je Ulrik vedel, da je nemogoče, da bi kristjani to bitko dobili. In je niso. Morda, pa je Mara pisala Katarini, da bi bil sultan Murad prav vesel, če Ulrik Celski ne bo podprl Hunjadijev pri tem. In ker je seveda, poznamo zgodbo, sovražnik mojega sovražnika je moj prijatelj, je seveda Ulrik lepo sedel doma. In pri Varni se sicer Hunjadi izkaže, ampak bitka leta 1444 je bila pa čista katastrofa. Turki so seveda zmagali, kar je zelo zanimivo. Namreč, kot pravijo zgodbe, je sultan Murad menda bil ves pijan, pa je pesmi pisal med bitko. Torej, sploh ni poveljeval svoji vojski, ampak kljub temu, Turki so bili toliko močni, toliko usposobljeni, da so zmleli to krščansko vojsko in Hunjadi je bil poražen, tepen. Verjetno se je moral Ulrik v Budimpešti, oziroma Budimo, kar lepo smejati na ta račun, ko je njegov nasprotnik se tako opeku. Sledi še ena bitka na Kosovem polju, ponavadi jo sploh ne poznamo, to je bilo leta 1949, v kateri so kristjani spet poraženi, tako kot v prvi in so bili tudi v drugi. In zadeve se zdaj vedno bolj komplicirajo. Turki so zasedli nekatera pomembna strateška območja, kot je recimo ta trdnjava Golubovac na Donavi in vedno bolj pritiskajo proti Beogradu, ki je bil, kot smo rekli, ogrski in seveda smo rekli ključ do Evrope, kar je bil. In marsikaj se verjetno zgodilo, če ne bi leta 51, torej 1451, Murad II. Umrl.
Vlado je že 30 let in vsekakor ne, zelo pomemben sultan, ampak zdaj pride še bolj pomemben, torej Mehmed II, ki ima svojo mačeho, zdaj vdovo po Muratu, kot svojo glavno svetovalko. Mara Branković je bila Srbkinja, ona je dobro poznala razmere na Balkanu, predtem, da se je še vedno zelo lepo dopisovala z svojo sestro, celsko, grofico, kneginjo, Katarino, najbrž še toliko bolj. Glejte, v teh težkih dneh Celje doživi, bomo rekli, svoj veliki trenutek, namreč Friderik II. Ga razglasi za mesto. Do zdaj je bil Celje trg, ni bil mesto. Zdaj dobi pa mestne pravice. Pravzaprav zadnja stvar, ki so jo Celjani naredili, celjski grofje naredili za Celje. Knežji dvor, še vedno, bom rekel, še bolj dobi na pomenu in seveda, kot sem rekel, če bi se zgodovina dinastije nadaljevala, bi verjetno ta dvor lahko bil kmalu središče kakšne zelo, zelo velike države. Ampak to se ne zgodi. Mehmed II. Leta 1453. Zasede Konstantinopel, tu ga vidimo, kako prijaha not, in s tem je seveda ne samo postal naslednik bizantinskih cesarjev, pač pa je imel zarovan hrbet za prodor proti srednji Evropi. Nekaj, kar si je seveda vedno želel. Mehmed je bil izjemen človek, srbsko je govoril, verjetno ga je Mara naučila, grško, latinsko, perzijsko, arabsko in turško. Torej, izredno izobražen, vsekakor pa, bom rekel, tak zelo divji človek. Ampak Mara je znala na ta prave strune igrati in kasneje Katarina tudi in sta tega Mehmeta zelo lepo obladovala, koliko se ga je sploh dalo. Glejte, tukaj imamo pismo, podpisano. Glejte, temu tukaj se reče, to je torga. To je podpis sultana, njegovo ime, pa zraven dodatek vedno zmagujoči. In to je pismo, ki ga je pisal Mari, kaže samo eno od pism, kako živahna je bila njuna diplomacija, in, bom rekel, njuno dopisovanje. In kot sem rekel, Mara in Katarina sta si pravno tako živahno dopisovali. Torej, zvezdnik tega časa je bil zelo blizu povezan z Celjani. Friderik zdaj umre. Friderik umre leta 1454. Bil je star 75 let, torej zelo star. V tej zgodbi je vedno v ozadju in to, da se je odločil, da po Veroniki smrti se še ne bo še enkrat poročil, je verjetno zapečatilo usodo dinastije. Na videz je Ulrik zdaj postal vsemogočen, pravim, na videz. Namreč, zdaj je bil edini pokneženi grof celski in kaj mu še uspe? Od Habsburžanov pridobi rejništvo nad kraljem Ladislavom. Torej, tukaj le imamo Ladislava in pa Ulrika in seveda kot edini regent je bil Ulrik dejansko vse mogočen. Tudi, seveda, regent Češke je bil v danem trenutku. Še to je treba povedati. In Ulrik je seveda zdaj začel razmišljati, kako bi to izkoristil. Na drugi strani so družina Hunjadi tudi razmišljali. In kaj se je zdaj zgodilo? Poglejte, Ulrik je podobno kot njegov oče in kot njegov star oče in še daleč nazaj, razmišljal seveda strateško. Svojo hči je poročil z najmlajšim izmed sinov Janoša Hunjadija, to je bil Matija Hunjadi, oziroma Matija Korvin ali pa če hočete kralj Matjaž. Torej, ta je zdaj postal zet našega Ulrika Celskega. Kratek čas, namreč ta Ulrikova hči je umrla veliko prej, preden da je Matija Korvin postal kralj Ogrske. Je pa to pomembno, o tem bomo čez kako minuto več povedali. Glejte, Mađari se zdaj odločijo, da bodo pomagali mestu Beograd. Namreč Mehmed II., ki je zasedel Istanbul, je seveda
prodrl skozi Srbijo, jo, bomo rekli, anuliral, torej Srbija svobodna ni bilo več za naslednjih ne vem koliko stoletji, in zdaj se odločil, da bo zasedil Beograd. Do Beograda pride turška vojska, pa do, z ene strani a ne, vidimo Mehmedeve čete, z druge strani pa pridejo Mađari, ki jih vodi Janoš Hunjadi. In Janoš Hunjadi je, kot vidite, 22. julija leta 56 tu premagal Turke. To je bila edina bitka, ki jo je Mehmed osvajalec izgubil in bitka, ki so jo kristjani dobili. Dogodek je bil izreden. Vi si morate misliti, cela Evropa je trepetala, kaj bo zdaj, Bizanc je padel, kaj če že Beograd pade, kje se bo Turki sploh ustavlja, ne? Papež je bil čisto obupan in zdaj pride vesela novica. Turki so bili pri Beogradu poraženi. Še danes, vsak dan, 365 dni na leto, naša ljuba cirku na to spomne. Namreč v čast te zmage Janoša Hunjadija pri Beogradu je papež ukazal, da ob 12. zvonijo zvonovi. Danes so in jutri bojo. Od leta 1456 naprej. Hunjadijo to ni veliko pomagalo. Revež je kmalo zatem umrl. Kuga, namreč predstavljati si morate, ogromno je bilo mrtvih, kužne bolezni, kuga in Janoš Hunjadi umre in so ga pokopali v kraju Alba Julija, danes je to v Romuniji, zelo lep nagrobnik, malo tam kakšni katoliški katedrali. Njegovo mesto zdaj zasede njegov starejši sin, Laslo Hunjadi, ki v Beograd povabi kralja, torej Ladislava, in seveda Ulrika kot njegovega varuha. Oba prideta in zdaj pride seveda do tistega atentata. Torej, v Beograd spustijo kralja Ulrika, ne pa Ulrikovega spremstva. Ulrik je v mesto prišel z nekaj spremljevalci, Laslo pripravi atentat in ga izvrši. Torej, Ulrik Cerski umre in s tem v Beogradu in s tem seveda izumre celska dinastija v moški liniji. Zanimivo je seveda čist na hitro, kakšne so bile neposledne posledice. Torej, Ulrik umre brez neposrednih dedičev z ogromno premoženja. Ladislav se takoj vrne v Budim, kamor mu sledi Laslo, ki ga Ladislav da takoj ubiti. Torej, Ladislav je imel rad svojega varuha in je seveda se maščeval. Ampak seveda Celjanov se ni dalo več obuditi od mrtvih in tudi smrt Lasla Hunjadija seveda ni bila, bom rekel, nič kaj v pomoč. S tem, ker je, ko je Laslo umrl, je družino Hunjadi prevzel njegov mlajši brat, Matija, ki vemo, da potem v kratkem času postane kralj Ogrske kot Matija Korvin oziroma kralj Matjaž. Katarina se najprej poteguje za to, da bi ostala kneginja, ampak ni bila priljubljena. Bila je pravoslavna in v katoliškem celju to ni šlo skozi. Po dveh letih pogajanj se z cesarjem Friderikom domenita, da dobi izredno visoko odpravnino in Katarina z, bom rekel, to odpravnino v Kovčkih odide k svoji sestri v turško cesarstvo. Matija Korvin se tudi pokaže kot dedič, zaradi te pokojne žene prve njegove, ki je bila Celjanka, smo rekli. In to so tudi razlogi, da je Matija Korvin od zdaj pa do svoje smrti ne vem kolikrat napadil Avstrijo in tudi naša ozemlja, ker je trdil, da to pripada njemu, ker je seveda bil poročen z Celjanko. Celjska dediščina pripada njemu. Ni bilo čisto tako, ampak v tistem času je, bom rekel, vsak razlog bil dober. Friderik v skladu z dedno pogodbo dobil vsa celjska posestva, ne sicer takoj, postopoma, ampak do njegove smrti 1493 je vse, kar je bilo celjskega znotraj svetega rimskega cesarstva, pripadalo Habsburžanom. In tako ostane, kot veste, do konca prve svetovne vojne. Mara
in Katarina pa lepo živita v Turčiji. Vidite, Mara umre prva leta, 87, Katarina jo preživi še za 4 leta, torej leta 91 umre, lahko zdaj zračunamo, da je celih 35 let preživela svojega soproga in obe sestri sta, bomo rekli, tako rekoč preko sultana Mehmeda, vladali turškemu cesarstvu in tudi, ko je Mehmed umrl, sta bili zelo bogati, zelo spoštovani in sta uživali, bomo rekli, zelo lepo pokojnino. Sta bili pa obe dve stari čez 80, ko sta umrli. Konec zgodbe. Hvala lepa.